Lahko bi te zjutraj recimo klavir zbudil, ne? Ali pa. A veš, da imam klavir doma? Res? Ja, in mi ga, glih mi ga je oglasil en novi oglaševalec, ker bi mogel plačati 800 evrov ali koliko za oglaševanje. Ja. Mi ga je pa kar zaston, ker je mogel samega sebe... A igraš klavir ali kaj? Jaz ne, ampak ti pa. Ja, enkrat bom prišel, pa bomo... Ne, danes, pol, kad bomo šli domov, boš malo zašpilo. No. Čak, ostala sva pri tvojem tem dnevnem ritualu, ne, se pravi, ja, pa pol pa začneš pisati in pišeš, no znam. Ja, pol se pa malo sončam tudi. Aha, vidim ja, da si zagorel. Ja. Ali je... To sleherni dan. A res? Od, sploh, around the calendar, a veš, kaj res gre. December, januar, februar. In to nag, venomer. Zakaj si se takrat, ko je bila kmetija, odločil za nastop v kmetiji? Povabil so me kot prvo. Meni je bilo to v redu. Meni bo rekli, ne vem, kaj je izziv ali kaj. Ja. Meni enostavno me to privleklo. Sem rekel, fino. Lepa izkušnja. Dobiš denar, dobiš slavo, kaj sem, pa sem si še... Dobiš Latojo recimo, ne? Recimo. Ne? Se še kaj slišiš tega, s Latojom? Ne, nimam njene številke sploh. Nobenih kontaktov? Nobenih. Ampak jo spoštujem še zmeraj, res. Čekaj, ti si bil z njo zares poročen ali je bil to... Mi, se nisem, jaz se z nobeno žensko nisem nikoli zares poročil. Zares. Vse je bilo samo medijsko zmeraj. Samo igra. Pa ne igra. Kaj pa, medijsk? Moja prva ženska, ki je bila, ona je rekla, jaz nočem se poročiti zares v neki, ne vem, crkveni obliki, jaz bi samo rada imela žur, ohcet, hochzeit, ne? Hochzeit, Jana. Ja. In to je bila moja prva poroka in sem bil jaz popolnoma za to. Takrat sem bil tudi bos že, to je bilo pred 14 let nazaj cirka. In od takrat naprej pa sem pa rekel, zdaj pa delajmo to, a veš, spontano. Koliko krat si bil pol tako medijsko poročen? Petkrat. Petkrat? Ja. Vse so bile odmevne medijske poroke. Ta Zlatojo se mi zdaj bila najbolj, ta bila ne? Najbolj, ja. Ja. In še ena medijska zadeva je bila zanimiva, ne, in sicer... Predsedniška. Ja, no in zdaj smo tik pred tem, ne, da bodo spet predsedniške volitve, ampak takrat je bila v bistvu... Če tako rečem v navednicah, dobra potegavščina, ne? Ker ljudje so, ljudje smo ali pa so to vzeli kar zares, ne? Da si ti resen predsedniški kandidat. Kar je pa še večja fora je pa to, da sem tudi jaz to vzel zares. Zato, ko Franci Kek pa tale Vojko Anzelc, Anzelc je bil tako formalno je bil režiser, Franci pa, kaj bomo rekli, temu scenarist, itak smo pa improvizirali vse, ne? Ja. Što si bil potem? Da sta ona dva hotela samo pokazati, kako ljudje nasedajo tisto, kar v medijih piše. Ne. Karkoli bo tam. In smo ljudje res taki, da res nasedemo, da verjamemo, kar v medijih. No. Meni se to, ta zadeva zdela precej, moram reči, banalna takrat, da to zdaj nekim ljudem razlagaš, ker tist, ki je pameten, itak ve, da je to tako, tist, ki pa ne ve, mu pa ne pomaga nič, ne? Tudi odprte oči. No, ampak kakorkoli, naredili smo neko tako medijsko potegavščino, što se je v tem, da sta ona dva hotela, da bi jaz izigral nekega bebca, pa klona, pa ne vem koga. Jaz sem pa dejansko nek program pol naredil, ker sem verjel v to, sem rekel, zdaj, če se pa že gremo, bom pa jaz mogel samega sebe prepričati, da sem verodostojen. In pa sem naredil program, sem rekel, ukinimo stranke, ukinimo parlament, vlada, monarh, to bi bil jaz v tem primeru, in se obda s nekimi pametnimi ljudmi, strokovnjaki, nobenih, veš, političnih zdari, nekih struktur, nič. Skratka, vlada samo razum, pamet, sol v glavi in to je to. In pa sem jaz že sam sebi verjel, sem se prepričal, temu se reče samo zaslepljevanje. To je to. Če recimo pogledamo zdajšnje, kar se je začelo govoriti, ne, v te zele prihaja nova predsedniška kampanja, ne, za nove, ne,
Je recimo Damjan Murko je napovedal, misliš, da je to resno, ali je to spet kakšna potegavščina? Ali misliš, da bodo ljudje temu nasedli oziroma... Ne, to je tak, to niti ni potegavščina, to je, on samo ves cajt hoče sebe malce noter v te medijski sceni imeti. Uh-huh. Tako da bojo pač, ne vem, ljudje kupovali tiste njegove koledarje ali kaj že pač ima. Skratka, on se zaveda, da nima najmanjše možnosti, to je jasno. Medtem, ko jaz pa drugič, ko sem bil po petih letih, prvič sem bil, je bila ta zajebancija, drugič sem pa šel kandidirati, ne zaradi sebe, ampak zato, ker sem mi vsi govorili, kamorkoli sem šel, kandidiraj, podprli te bomo, tebe rabimo, a veš, ko so verjeli v to, tisto moje idejo. Jaz sem se resno pol podal to, sam nisem pa hotel niti enega, bi rekel, centa vložiti v to promocijo. Čekaj, ampak koliko sem razumel, tudi Damjan Murko se resno podaja v kandidaturo. Ja, prav, vse. Ja. Sam, ampak nimajo šanse, niti ta serpentinšek. Ja. Moja... Ampak gled, napor, a se ni že s tem, da se pa z vsem spoštovanjem do vsakega človeka in tako naprej, ampak se ni že recimo predsednik, tale predsedniška funkcija že sama po sebi degradirala, da se je to, da so nekoč bili predsedniki, gospodje, da so bili, ki so imeli eno, njihova beseda je imela eno težo in tako naprej. Zakaj misliš, da se je to zgodilo? Problem je v tem, da so to ljudje, ki enostavno nimajo muda v življenju. Moja ideja je bila ta, da bi recimo kot predsednik, da bi prišel kje v parlament pa bi rekel, aha, vi ste tole pa tole rekli, recimo en poslanc je glasoval za nekaj, bi rekel, no zdaj pa vi odgovarjate tlele, točno vi tlele, konkretno gospod Hudič, pa bom pa videl, da vas bojo še kdaj izvolili. Ker... Čekaj, pa ti si rekel, da če bi bil ti, ti bi bil monarh, ne? Se parlamenta ne bi bilo, ne? To je prvo, ampak ne bi ga mogel takoj ukiniti, ampak prvo bi prišel, kaj pa bi rekel, lejte, vi glasujete proti tistmu, kar ste prej zagovarjali, ker to je bistvo teh parlamentarcev, ker ljudje so izvoljeni in zavoljajo tega, ker nekaj obljubljajo, pa itak delajo popolnoma kontra. Što se bi v tem, da bi jaz ljudem prezentiral, kdo je popolnoma zlagan človek, kdo je enostavno proti tistmu, kar je govoril. Pol v naslednji fazi bi pa jaz pol mogoče dobil to moč, da bi lahko parlament razpustil, sam to ne bilo tako jasno. No in kaj misliš glede zdajle prihajajočih predsedniških volitev? Ja, jaz mislim, da bo Pahor dobil enih 60% v prvem krogu? Ali pa še več v prvem krogu. Kaj pa če ne? Kaj pa če bo drugi krog? V vsakem primeru Pahor. Si siguran, da bo tako? Jaz sem 99,99. Artur, kaj imaš v načrtu, kakšen velik comeback, da se boš vrnil? Se pravim, poezija. Poezija? Biti pesnik je vse, biti znan kot pesnik ni nič. In tole ta tvoja pesnitev bo zdaj veliki comeback. Ja, sem poanta pa spomnil v tem, da bom zdaj nekaj tam nekaj nastopil, pa ne vem koga. Ker to ni, recimo Boris Anovak je zdaj izdal trilogijo, 20 let je pisal Vrata, ne pa Vrata. Vsega skup je 40,000 verzov. Naklade pa ne vem, recimo 600 izvodov vsega skup, krat tri pač knjige. Skratka, nihče se za poezijo ne zanima. Ampak poanta je potem, da ti, ko nekaj narediš, to si. Tako, ko je rekel, ne vem, ko je rekel Anton Aškerc, v delih svojih živo sam boš večno, ne rabiš pa se ti zdaj tam nekaj, ne vem, petelinit, kurčit, biti pomemben. To sploh ni važno. Koliko Slovenca je v tebi? Koliko Slovenca je v tebi? Si domoljub?
genetsko. Ne genetsko, ampak tako si domoljub. Ja. Imaš rad to Slovenijo, to, to državo. Drugač pa sem pa 3/4 sem Slovenc po genih. Uh-huh. Ostalo sem pa Italijan, Grk, Slovak, Srb, take stvari. Ena mešanca pa dobro. No, ampak 3/4 sem pa Slovenc. Eno zanimivo majico imaš, kaj to? E, majica pa te pa od mojega pokojnega prijatelja, uh-huh. zdaj je umrl lani, ali uh-huh. boh. Uh-huh. In mi je zdaj njegova vdova mi je dala to majico, pa ta pas tudi, uh-huh. pa še nekaj par drugih stvari, hlače, rekljice. In zdaj to s največjim ponosom nosim. Kak dober šok je bil. No? Artur, čakamo na tvojo pesnitev. Hvala, ker si prišel na kavo. Okay, hvala. Ja, bodi lepo. In vse dobro. Ej, Valentin.